Класно, тяжко тикмо. Зачетик бил добр, два ніч шло и нотак. Оба смо се некак згубили, смо заспали, результат не се оспало. Oni so pritisnili, videli so, da lahko in kar rezultati kar nekako visijo, cel prvi polčas. Prvi polčas smo se potem pač postavili, začeli, ampak je bilo se izkazati tisto, kar je bilo nadaljevanje prvega polčasa, smo dobili gol, kar je mogoče bilo tudi dobro, ne? Da nas je spet malo zdramljali, vodili, pa smo se malo dvignali, začeli igrati. Potem mislim, da je pač glede na priložnosti, ki smo jih imeli, rezultat končno realen, zaslužili smo zmago, pač cel tekom bila trda, borbena, tipike, tisto, kar smo si želeli, to smo tudi dosegli.